Vlada Republike Slovenije je odločitev o podelitvi medalj sprejela 19. maja 2021. Medalje podeljujemo z nekoliko zamude, ker je birokratizem v tej državi in pa varovanje osebnih podatkov takšno, da smo imeli problema, da smo dobili same podatke o tem. Veliko število prejemnikov medalj je dokaz, da so v vojni za Slovenijo res pokazali veliko mero enotnosti. Kdor svoje medalje še ni prevzel, lahko to še vedno stori na sedežu društva. Znotraj območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Dolenjske imamo od 900 članov, ki je v združenju, jih ima 550 priznan status veterana vojne za Slovenijo. Po podelitvi so imeli veterani vojne za Slovenijo tudi redni letni zbor članov društva, na katerem so pregledali lansko poročilo in se seznanili z letošnjim načrtom dela. Tako da zadovoljimo tem pogojem, ki jih potrebuje, predvsem pa, da se vsaj enkrat na leto srečamo s takšnim člani v malo večjem številu, magar tudi skozi leto je udeležba na naših dogodkih kar velika. V bogatem kulturnem programu so nastopili učenci glasbene šole Mirana Jarca.